zobna ščetka. Bila je ena tistih noči, ko so bile zobne miške vesele, da so doma. Kakšna sreča, da je tu notri lepo toplo. Ja, nihče ne bi v tem vremenu hotel biti zunaj. Halo? Artur, kako se kaj? Kaj? O, ne. Gizelca in Tine sta bile v težavah na kvadrat. Zdaj pa dovolj, pojdite spat. Oči, ali bo prišla miška, če bova dala svoja zobka pod blazino? Če nimate nobene luknje, no zdaj pa lahko noč in nič več hrupa. Dvojčka sta živela na strehi sveta. V kraljestvu mlečnih zobkov so delali nadure. Dva naenkrat? Ja, vaše veličanstvo, dvojčka sta. In še nekaj, vaše veličanstvo. Dajmo, punca, povej že. Nikoli si ne umijete zob. Njuni zobki so skoraj črni. Črni? Tukaj ne bom nikoli trpela črnih zob. Na zidu bi naredili lep vzorec. Tiho, minister. Takoj mi prinesi 2 zobni ščitki. Hočem, da ju dostavita še nocoj. V tem vremenu. Bila je grozna noč za letanje z balonom. Joj, ko bi bil vsaj Artur tukaj. Tukaj sva. Poskusiva pristati. Nič ne pomaga, veter je premočen. Ej, kva se bom delal v bolanga? Ne morem čepeti tukaj, če sta moja prijatelja v takmo vremen zunaj. Pejmo, bo treba iti. Giselca, upam, da si še cela. V redu sem, ampak kaj bova pa zdaj? Ko bi vsaj imela smuči. Smuči? Naj pada sneg, dež ali toča, kormoran se vedno prebije. O, Artur, spet si prepozen. Ja, si boš lahko kdaj oprostil? O! Tine, počakaj me! Giselca, ustavi se. Spasi! In takrat je nesrečni Gizelci spodrsnilo. Drži se. Ojej. Ne, tla se prim. Ne, tako. Ne bomo pretiravali, ampak lahko rečemo, da brez Arturja ne bi nikoli dobila zobnih ščetk. Pridite, ljubčka, gremo domov. In ko je spet pozvonil telefon, sta sklenila, da ima je doma lepše. Kakšna sreča, da je tu notri lepo toplo. Ni bil to telefon? Ne? Mislim, da ne.